Živijo in dobrodošli v seriji Najdi svoj stil. Danes imamo tukaj na obisku enega kužija, tako da če slišiš kakšno tackanje, lajanje v ozadju, to je zato, ker imamo obiske. Danes bomo govorili o šopingu in vsem šoping povezanim zadevam. Pregledali smo svojo omaro, pogruntali smo, kaj je naš stil, imamo približno idejo o tem, kako želimo, da bi izgledali in zdaj je čas, da napolnemo omaro s kosi, ki so nam resnično najbolj cool, najbolj hudi in ki bodo res še izboljšali naš stil in ga postavili na neko novo raven. Preden pa zlaufamo v trgovine, moramo pa govoriti še o eni stvari in to je sam ekološka katastrofa, ki jo povzroča ne samo moda, ampak celotna tekstilna industrija. Od tega, da se že pri sami proizvodnji bombaža uporabljajo ful nevarne kemikalije, od barvanja tekstila, te kemikalije se pol zlivajo naprej v vodotoke, zastrupljajo ljudi, ki delajo s tem, ampak si mislimo, ok, to se tam dol nekje dogaja, a ne? Potem ženske, ki to šivajo, to so 12-urni, večurni delovniki. Problem je v tem, da proizvajalci hočejo oblačila spraviti na tržišče čim hitreje po čim nižji ceni in potem stiskajo čisto vsakega v tej proizvodni verigi. To ful lepo oriše film The True Cost, ki si ga lahko pogledaš, imaš ga na Netflixu. Dala bom linke vse od spodaj, tako da res ti toplo, toplo priporočam, da si pogledaš ta film in pogledaš dejansko, kaj je vse vzadej za oblačilom, ki ga ti nosiš. Najhujš pri vsem temu je, da se je praktično nemogoče izogniti temu, da tvoj denar ne bi direktno podpiral te industrije. In edini način, kako to vsaj malo omilimo, je tako, da porabljamo manj. Da kupujemo manj, da kupujemo rabljeno, da če se kaj strga, če se da, da probamo popraviti. Da enostavno probamo zmanjšati to potrebo po še več in še več in še več. In si boste rekli, ok, bravo Tjaša, pač ti si tako na vrhu tega problema kot influencer, ki promoviraš razne haul videe in razno nakupovanje. Ne, ni res. Kar si jaz želim, je da kupaš samo takrat, ko rabeš in samo stvar, ki ti je res hudo všeč in samo stvar, ki jo boš dolg nosila. In si res želim, da se ne brez glavo kupuje, ampak da se kupuje s smislom in z neko idejo v zadi. Tudi, če si pogledaš, koliko haul videov jaz naredim, boš dejansko prišla do številke 2-3 na leto. In to so ponavadi dejansko samo takrat tisti moji nakupi. Po eni strani čutim kar veliko odgovornost glede tega, da promoviram to kulturo zapravljanja in unega mindless nakupovanja, ampak po drugi strani bi vam pa res rada povedala, dejmo porabljati manj. Dejmo lepo skrbeti za svoje stvari, imeti dalj časa, pa dejmo porabljati manj, pa res poskrbeti, da čim manj naših oblačil konča na smetiščih. In tle zraven pa še ena zanimiva ideja in sicer cost per wear oziroma cena na nošenje. Ideja zatem je, da obrnemo percepcijo tega, kaj pomeni, da je neka stvar draga oziroma poceni, glede na to, kolikrat bomo to stvar oblekle. Naprimer, mogoče si v trgovini pa zagledaš tam ene čist navadne jeans kavbojke, ki so 60 evrov, pa si tako, pa ne bom dala zdaj 60 evrov tle za navadne kavbojke, a ne? Ampak po drugi strani pa, če boš te kavbojke oblekla recimo, da vsaj 3-krat na teden, je to 12-krat v enem mesecu, je to 144-krat na leto. Če deliš ti 60 evrov s temi 144 evri, dobiš ven, da te te kavbojke pridejo 42 centov na nošenje. Medtem, ko po drugi strani obleka za maturantski ples, ki mogoče pride 58 evrov, 85 evrov, jaz sem full dislektik in obračam številke skos, nisem dislektik, ampak obračam številke skos, v glavnem, 85 evrov za maturantsko obleko, ki jo boš verjetno oblekla samo enkrat, ta obleka pride 85 evrov na nošenje. Tudi, če jo boš oblekla 3-krat v enem letu, ta obleka pride še zmer 28 evrov na nošenje. Tako da je res tista ideja, da se splača kose, ki jih vsak dan nosimo. Majčke, klasične majčke, džins hlače, take stvari mogoče investirati majčkan več denarja, pa da nam bojo dal služile. Zdaj, pravilo, da če nekaj stane več denarja, da je obvezno tudi kvalitetnejše, ni vedno res.
obstaja seveda logično neka korelacija med tem, ampak ni pa zdaj to tako, aha, ker je 10 evrov dražji, je pa 10 evrov boljš. Ni nujno. Za obleke za posebne priložnosti, pa ali si jih probamo sposoditi, če so to res neki gala dogodki, take stvari. Ful mi je bilo všeč, ki je imela, pred kratkim je story praznoval obletnico in sem videla ogromno, ogromno žensk, ki so prišle v bistvu v sposojenih oblekah in mi je bilo to toliko všeč, res, ker pač ono, obleka za rdečo preprogo. Oblekla jo boš enkrat in tudi, če bi imela jo obleč priložnost še enkrat, jo verjetno ne boš, ker se nočeš pojaviti v isti obleki na še eni rdeči preprogi, a ne? Tako da, tok glamurozne zadeve si sposojamo. Lahko pa kupaš obleko, ki je cenejša, pa jo potem v bistvu obogatiš z raznimi dodatki in takimi zadevami. In naprimer, če me spremljaš na Instagramu, si mogoče zasledila, da sva šla z Milošem na eno poroko pred kratkim, kjer sem bila jaz v eni vijolični obleki. In na tist outfit sem jaz dobila tok enih pozitivnih komentarjev, ki še nikoli v življenju za nobeno stvar. Ta obleka je bila 18,5 € v enem lokalnem butikcu tle okol. Imela je eno grdo broško tle v spredi in z dvema mehnima šivama sem izožala ovratnik, zato da je pač mečkam bolj teliran vse skup izpadel. In to je bilo to. Dala sem zraven uhane, spela sem si lase v neko frizuro, ki sem jo najdla na YouTubu in jo na hiter naredila en močen make-up in to je bilo to. Vse je v tem, kako ti nosiš oblačila in kako jih prezentiraš. Ne v temu, kakšna je bila dejansko cena na njih. To je ful pomembno. Cena oblačila ne pomeni nujno, da bo dobro izgledal in da je ful kvalitetno in da je vse cool. Dajmo kupovati z glavo. Ok, zdaj gremo pa res nakupovati. Ampak namesto, da se takoj zapodimo v velike shopping centre, kaj pa, če bi probale enkrat nekaj drugega? Naprimer, biti tiho, kot Jaši snema. Hvala. Thrift shopping. Second hand shopping. To so legendarne male trgovinice, kjer noter najdeš najbolj hude unikatne kose, ponavad za zelo nizko ceno. Second hand shopov se ponavad drži ena taka stigma, da je to za revne ljudi, da so to umazana oblačila, kar sploh ni res, zato ker vsa oblačila tam so vedno oprana, v večini primerov tudi zlikana. Če mene vprašaš, najlažje je iti v Zaro, pa pač vzeti tisto, kar ti Zarini modni svetovalci servirajo, da je trenutno moderno. Veliko bolj kompleksno, pa veliko bolj prideš do svojega unikatnega stila, če greš ti brskat med kupe in kupe neuporabnih oblačil, zato da najdeš tist en pulover, ki ti zgleda, ki na tep zgleda noro dober, hudo ti stoji, noben ne bo imel izga, pa 7 € si plačala za njega. Tle je res tist point, ko začneš ustvarjati svoj lasten stil, zato ker moraš zaupati sebi in svoji presoji, da tisto, kar boš vzela in oblekla, da je moderno in da ti dobro stoji, kljub temu, da je bilo verjetno narejeno v 90-ih. In tle je potem tista iznajdljivost pride v poštev in tle se v bistvu začneš razvijati svoj osebni stil, ker ni pač samo zagrabam, kar je na polici, ampak moram razmišljati, kako bo šlo to z ostalimi kosi v moji omari, kako bo šlo to z idejo, katero sem si ustvarila v svoji omari in pač jaz moram biti tista, ki sem prepričana v to, da ja, ta kos bo zgledal super. Nad vsem tem pa še ne podpiraš industrije hitre mode, zaradi tega, ker ne porabljaš novih surovin, dobila si super pocen kos, veš, da je dobre kvalitete, zato ker je bil že večkrat opran in če pulover še zmer zgleda dobro v thrift shopu, pol je res verjetno dobre kvalitete. In pač tako win-win-win situacija je. Ok, zdaj ti pa dovolim iti v navadne trgovine. Dajmo se spomniti, kaj je Duška rekla. Prvo, vedi točno, kaj rabiš. Torej, rabim tanjše puloverčke, majice z dolgimi rokavi in pa rjave škorne. Vzemi si čas in pa poizkušaj veliko. Včasih nas je tako kar malo sram, da bi šle z vsemi unimi 8 kosi tam do preoblačilnice vse probale in pol prinesle vse skup nazaj. Ja, nič ne bom vzela. Ne, ti ne bo. Hello? Ti si tam stranka in pač, če greš nekaj probat, še ne pomeni avtomatsko, da boš kupila. Ne glede na to, koliko ti prodajalka zatrjuje, da dobro na tebi zgleda. Enostavno ne moreš iz obešalnika videti, kako bo stvar na tvojem telesu izpadla. Lahko je ful boljš, lahko je ful slabš. In zato ti res polagam na srce, pojdi probat stvari.
In to res ne pomeni, da jih moraš pol kupiti. Pač, dajmo si to ven iz glave, ker tudi jaz sem včasih, tako pa jo, ne bom zdaj tam šla ful probat, pa pol bo, a veš, pa mi pol tako zopra, nič ne bom vzela. Pejt probat. In pejt v različne trgovine, pejt v dražje trgovine. To, če veš, da ne boš nikoli tam kupovala. Pejt tja pa poglej, kakšne so tkanine, kako se kroji razlikujejo. Poglej si, kako izgledajo dražje oblačila oziroma oblačila višje kvalitete. Zato, da razumeš potem, kaj moraš iskati v mogoče svojem budžetu. Naprimer, ko smo bile mi mlajše, smo se s prijateljicami fula rade šle v shopping center, s tem, da smo si že na začetku rekle, da vemo, da tist dan ne bomo absolutno nič kupile. In smo šle tja in smo si enostavno v trgovini sestavljale outfite. Ena za drugo smo sestavljale in smo tako zelo dobro raziskvale, kaj nam paše, kaj nam ne paše. Mogoče, da se tudi vidiš skozi oči nekoga drugega, pač imaš praktično osebno stilistko. Pa čeprav ima mogoče čist drugačen stil, kot ti, pa ima rada čist druge stvari, ampak če res probaš biti odprte narave, pa reč, ok, zdaj pa jaz ti zaupam, pokaž mi, kako bi me ti oblekla in pač tudi, če ti absolutno ni všeč, pustiš vse tam in je to to. A veš? Probavej, poizkušaj. Samo čez probavanje lahko res odkriješ svoj pravi stil. Kako mi je všeč ta majčka, no, a veš, pač ta majčka je tako iz Lidla. To majčko mi je moja babi dala, ker je v Lidlu kupla in je bila ne premehna. Moja babi je ogromna. Ne vem, zakaj je to majčko kupla, ampak ja, ful mi je všeč. Spletne trgovine. Kar se tiče spletnih trgovin, še posebej za tiste, ki ne marate nakupovati, so to idealne rešitve. Ampak sploh za začetek bi ti jaz priporočala spletne trgovine, ki omogočajo brezplačna vračila. Take spletne trgovine so naprimer ASOS oziroma Zara na spletu in vsi oni omogočajo brezplačna vračila, kar pomeni, da ti lahko si nakupaš vse tisto, kar se ti zdi, da boš vsaj približno ti všeč, dobiš domov, vse v miru probaš, pogledaš na dnevni svetlobi, pod lučmi se obrneš, daš zraven hčevlom, ki jih želiš obleči, poštudiraš, kako bi se ti mogoče z drugimi kosi v tvoji omari vklopil in potem karkoli ti ni absolutno ful hudo in da nisi zaljubljena v tist kos, pošlaš nazaj. Brezplačno. Denar pride nazaj na kartico, kada nikoli nisi kupila. A veš take stvari? Zato je ASOS tako popularen. Ker je ta cel proces tako lep. Če se le da, ne kupuj stvari, v katere nisi absolutno, totalno zaljubljena. Sploh za kose, ki jih v tem trenutku ne potrebuješ nujno. To je moje osebno vodilo vsakič, ko gledam kjerokoli stvar, da bi jo kupila. Če nisem absolutno zaljubljena v njo, jo ne bom kupila in ne bo dobila mojega denarja. To je bila že naša četrta epizoda Najdi svoj stil. Tukaj gor si lahko pogledaš naslednji video, ki bo tukaj kmalu. Od spodaj si lahko pogledaš celo playlisto, če si slučajno mogoče kakšen video zamudila. Prihajajo malo prepočas, ampak prihajajo. Ne se pozabi včlaniti v skupino na Facebooku, ki jo imamo. Od spodaj imaš link v opisu. In pa če bi bila rada obveščena v novih videih, link za mailing je tudi tam. Se vidimo kmalu, hvala lepa ti, pa lepo se imej. Čau!